Še malo in zgodil se bo težko pričakovani letni dogodek v dvorani Smilt. Končno se spet vračava nazaj, to je najboljše doživetje za naju, a ne? Da vas vidimo v živo, da se objamemo in da se fajn stvari zmenimo. Tako je, torej vračava se v dvorano Smilt v živo z dogodkom Točke preobrata, kaj ti? Res vas morava pripraviti na leto devetice, numerološko gledano je to zelo pomembna stvar in želiva, da tja prijete dobre volje, da pustite za sabo neke stvari, ki so vas mogoče morile ali pa niste čisto zaupali v življenje in rekla so, da tokrat narediva nek manifestacijski dogodek. Pripravljava spektakularen večer, poln presenečen, globokih učnih učenj. Popeljala te bova v principe delovanja manifestacije v leto 2025, zato da postaviš svoj temelj, tako kot je treba. Ampak tokrat smo se odločila tudi, da bova naredila malce, ampak ne smeva preveč povedati, neko zimsko pravljico, še dodala posebna darila, vodila te bova v meditacijo z bogovi in boginjami manifestacije, šle bova moje nove karte bogovi in boginji manifestacije, skratka, dobesedno ti bova slakovala pot v pozitivno in zlato manifestacijo ko leto, ki je potem pred nami, a ne? In na koncu te povabimo na oder in se bomo skupaj slikali, če bo želela. Tako, skratka, nekaj so povedala, kaj več pa ne smela zaradi tega, ker nas res veliko čaka. Lahko pa malce pokukaš na povezavi, kaj ti so in se vidimo. Ja. 27. novembra. Zagotovi si svoj sedež. Se vidiva.